Dobro večer. Bi kar začeli. Skratka, naslov nocojšnjega predavanja je odziv slovenskih vodotokov na podnebne spremembe. Najprej si bomo gledali čisto na kratko, kaj sploh so podnebne spremembe, kateri so vzroki. Potem bomo pogledali, kaj se dogaja z vremenom oziroma s podnebjem v Sloveniji v zadnjih 60-ih letih. Težišče bo na obdobju 1961-2020. Kako te podnebne spremembe vplivajo na slovenske vodotoke in na koncu si bomo pogledali še, katere so glavne težave z vodo v Sloveniji, se pravi na eni strani pomankanje vode, suša in pa občasna preobilica vode, ki se kaže kot poplave. Kaj so podnebne spremembe? Podnebne spremembe so ponavadi dolgotrajne spremembe podnebnih prvin, tukaj sta predvsem v spredju temperatura in pa padavine. In pri podnebnih spremembah pride do spremembe, ki se ne vrača več v, bi rekel, začetno stanje in se v tem se podnebne spremembe ločijo od podnebnega nihanja. Veste, da ne vem, če pogledamo podnebne značilnosti nekega kraja, imamo tam poprečno temperaturo, poprečno količino padavin, razporeditev padavin, vsako leto mečkan drugače, ampak bi rekel, če ne prihaja do podnebnih sprememb, so, bi rekel, dolgoročno te poteze, bi rekel, nekako stalne. Medtem, ko pri podnebnih spremembah, nekatere bomo spoznali kasneje, pa nekako ne kaže, da bi se vsaj kmalo ne stanje povrnilo v, bi rekel, nekdanje izpred desetletij. Zakaj sploh ta uvod, pa zakaj govorimo o glavnih vzrokih podnebnih sprememb? Zaradi tega, ker včasih dobimo napačen vtis, da podnebnih sprememb nikoli ni bilo, ampak da se pojavlja, bi rekel, v zadnjih desetletjih zaradi človeka, zaradi industrializacije, zaradi prometa, zaradi pač uporabe fosilnih goriv, bomo videli, da ni čisto tako. Ne? Samo na enega od teh, ali pa na nekatera od teh vzrokov za podnebne spremembe lahko vpliva tudi človek. Ne? Na vse ostalo pač ne. No, če pogledamo tukaj glavne vzroke za podnebne spremembe, imamo najprej spremembe aktivnosti sonca. Veste, da se na soncu pojavljajo sončne pege. Tale reč ni še čisto, mislim, tudi tukaj verjetno v naslednjih desetletjih pričakovati še veliko, bi rekel, odkriti. Poznani so ti 11-letni ciklusi, ko sonce, bi rekel, bolj ali nekoliko manj seva. Znano je, so, recimo, ne vem, iz sredine 17. stoletja pa tja do začetka 18. stoletja, obdobje, ko sončevih peh skoraj ni bilo in to obdobje skoraj v celoti se upada, oziroma dosti dobro se upada s tako imenovano malo ledeno dobo spravo z hladnim različnih plinov. Iz mečkem bolj recentne so, recimo, ne vem, vsi poznamo za kako je razneslo Santorini, oziroma pa še, kakšen del, skratka, vulkanski izbruhi, ki so tukaj mišljeni, so tisti res največji. Recimo še enega, če omenim, je izbruh oziroma eksplozija supervulkana na Flegrejskih Poljanah pred približno 40 tisoč leti, za katero domnevajo, da je bila glavni krivec za, bi rekel, propad neandertalske kulture tudi na naših koncih. Pač nekako zmanjšala število neandertalcev, kar je potem tudi omogočilo verjetno lažjo kolonizacijo homo sapiensa pač po evropski celini. Potem imamo spremembe rabe tal, to nam je bliže, tudi recimo, spet točka, ki zadeva pobliže človeka. Veste, da gozdne površine se obnašajo povsem drugače kot kmetijske površine in kmetijske površine kot urbane površine. Poznamo recimo primer mestnega toplotnega otoka, ko je v mestih recimo bistveno toplejše kot v, recimo na podeželju, čeprav je vreme enako, ne, gre za razliko nekaj kilometrov. No in potem spet še ta zadnja stvar, ki je tukaj našteta, tu zdelič niso vsi vzroke, ampak preko res tisti nekaj najbolj pomembni, so padci meteoritov, spet so mišljeni tukaj padci
velikih meteoritov, asteroidov, recimo tak precej znan je padel na stiku mezozoika in pa terciarja pred 65 milijoni let, domnevno bil krivec za to, da je poleg množice ostalega živalstva in rastlinstva, da so izumrli recimo tudi dinozauri, taki drobiški, kot so recimo v zadnjih zadnje desetletje ali mečkem več padli v Slovenijo. Vemo, da poznamo meteorite z Mežakle, z Dolenske, z okolice Novega mesta, potem na Jezerskem bližini Češka Koče je bil naj... Skratka, taki meteoriti so sicer slikoviti pojavi, ampak kakšnega večjega vpliva seveda nimajo. No, za razliko, ne, pač ti naši meteoriti so veliki kot pest, recimo, tale, ki je zadel območje Jukatana na prehodu iz Krede v terciar, pa je bil imel menda premer okoli 40 km, skratka, bilo čisto konkretno vesoljsko telo, ne, in je jasno, potem so bile posledice veliko hujše. Sprav, te dve naslednja dva posnetka sta namenjena temu, da nas prepričata, da ste s podnebnimi spremembami ni začel človek, ampak so se podnebne spremembe dogajale že delič nazaj v geološki preteklosti iz razno raznih vzrokov. Nekateri vzroki so bolje poznani, drugi pa malce manj. Naj vas ne zmoti, pač bližji, ko gremo proti sedanjosti, bolj je tale recimo časovna lestvica razpotehnjena. Ne? Prej imamo korake po 100 milijonov let, 10 milijonov, pol milijon let in potem, ko se približamo, ko smo že v kvartarju in se bližamo današnjemu stanju, so pa imamo tam najprej po 100 tisoč in pa potem po 1000 let. Vidimo, da so te spremembe tudi precej velike, recimo tudi ranga 10-15 stopinj Celzija, se dogajale davno, davno, preden se je človek sploh pojavil na Zemlji. Ne? Edina sprememba, ki nekako jo ne, niso pač našli še v preteklosti, je tale porast določenih toplogrednih plinov, še enkrat ogljikov dioksid, predvsem in pa metana. Ne? In tukaj vidimo pač neko napoved, nek scenarij, po katerem ne bi bilo leta 2050 še precej toplejše, kot danes, leta 2100 pa še toliko bolje. Ne? Zdaj, ali je to dobro, ali je slabo pokazal čas, pač določene težave se že kažejo, po drugi strani pa sam mnenja, da bi bilo verjetno še precej huje, če bi se temperature s takim tempom nižale, ne? Ker vsi poznam, pa ne samo zdaj zaradi trenutne situacije v svetu, ampak problematika z energenti bo postala vedno bolj pereča in recimo, če bo toplejš, bo vsaj tale vidik mečkan dan na stran. V nadaljevanju samo metodološko pojasnilo, za račune trendov ali kaj tacega smo uporabili eno Excelovo predlogo Finskega meteorološkega inštituta, pač v katero se vstavi klimatske ali hidrološke podatke. Programček izračuna ali pa predlog izračuna tako imenovan Mann-Kendallov test, se pravi, ali gre za pač naraščajoč trend ali padajoč trend, izriše Senovo cenilko, delico, ki pač kaže trendne razlike od začetka do konca časovnega niza in pa zraven je še tako imenovana P vrednost oziroma statistična značilnost, ki pa ve, koliko zanesljivi so ti rezultati. Se pravi, če nam kaže, da neki temperatura ali pretok narašča, ali kaže tem podatkom, tem rezultatom zaupati, ali je to neki briku zgolj slučajnega. Še na kratka vsebina, no, spravo v okviru tega se bomo gledali, kakšne so trendi nekih izbranih meteoroloških podatkov, kakšne so trendi hidroloških podatkov. Pogledali smo
na enem primeru, v bistvu, kakšne so spremembe pretočnih režimov, ne spreminja se samo količina vode pač v slovenskih vodotokih, ampak tudi razporeditev med letom. In potem na koncu še na kratko se pogleda, kaj se obeta glede suše in kaj se obeta glede poplav. Lokacija temperaturnih postaj, 25 postaj, razporejenih bolj, kakor se pač da po celi Sloveniji. Ni tako lahko najdeti postaje, ki imajo razmeroma dober in dolgotrajen NISA. 60 let je že kar dolga doba, veliko postaj je spremenila svojo lokacijo, kar se pozna tudi pri poteku samih temperatur. Okrog nekaterih so zrasla velika mesta, kar tudi vpliva na rezultate. Skratka, poskušali smo zbrati najboljše, kar se trenutno da. No, in podatki o temperaturah kažejo na to, da se statistično značilno dvigajo popolnoma na vseh postajah. In to, mislim, da nisem čisto prepričan, ampak mislim, da vsaj na večini bi rekel z 99% gotovostjo. Pravi, da je možnost napake zelo, zelo majhna. Da je neka stvar statistično značilna, mogoče samo še to, nekako se predvideva, da ne obstaja več kot 5% možnosti, da se zmotimo pri neki napovedi. Tudi, če pogledamo te grafe za razne meteorološke postaje, vidimo, da so zelo, bi rekel, enosmerni in vsi enako. Pač brez kakšnih zelo velikih odstopanj kažejo na naraščanje. Zdaj, v povprečju za telih 25 postaj, kolikor sem jih tukaj obdelal, so se temperature v tem obdobju 61-2020 dvigale za dobri 2,5 stopinje. Mislim, da 2,53 je povprečje. S tem, da recimo Ljubljana je prešla, mislim, v Ljubljani se pa temperatura dvigala celo za 3 stopinje, verjetno je treba tukaj upoštevati še vpliv tega mestnega toplotnega otoka, pa to, da vemo, kje je ta meteorološka postaja za Bežigradom, da se je tam razširilo še mesto, ki dejansko dodatno še ogreva termometre. Skratka, tle ni nobenega dvoma, da postaja v Sloveniji, spravo v zadnjih 10 letih, podnebje toplejše. In tudi zaenkrat še nič ne kaže, da bi prav hmalo se tale trend spremenil. Padavinske postaje tukaj je mečken lažji. Moram reči, da sam presep, ne vem zakaj, je recimo zbiranje padavinskih podatkov lažje od temperaturnih. Mogoče zato, ker enostavno imate obrometer nekje in ki ga je treba pogledati samo enkrat na dan, temperatura se pa ponavadi očituje večkrat, oziroma zdaj le tako ali tako je večina teh zbiranj podatkov avtomatizirana, tako da niti ni več veliko teh klasičnih opazovalcev vremena na samem terenu. Količina padavin vidimo precej drugače, kakor prej pri temperaturah, ko so bile vse v enem kvadratku, vidimo, da na 18 postajah količina padavin upada, na 7 narašča, ampak tudi tam, kjer upada, je samo na 3, bi rekel, tale niz statistično značilan. Tukaj imamo primer Stevnice in vidimo, da je tole upadanje razmeroma skromno. Mislim, da v povprečju v Sloveniji gre za okoli 70 mm nižjo količino padavin. Recimo, da če teh 70 mm nekaj v Pomurju, ki ima že tako majhno količino padavin, je to že kar veliko, med drugod pa recimo v gorskem svetu, kjer dobimo ponavadi 2000 ali pa več milimetrov padavin, pa je ta količina vsaj za enkrat, če bi rekel, do neke mere zanemrljiva. Število dni s padavinami zanimalo nas je, glede na to, da se količina padavin majhen zmanjšuje, ali se zmanjšuje tudi število dni s padavin, pa vidimo, da ne, približno enakomerno je razporejeno, pač to je normalno, da nekje
mečke narašča ali mečke napada, ampak mislim, da pri 25 postajah, vsaj pri 22, 23, te spremembe ne presegajo 10%. Ne? Se pravi, gre za, če se vrnemo čisto na začetek, prej za kakšna podnebna nihanja, ne moramo pa govoriti o podnebnih spremembah, kar se tiče in količine padavin, pa tudi števila dni s padavinami. Kar se zelo spreminja, je pa število dni snežno odejo, vidimo podobno skor kot pri temperaturah, s tem, da gre za obraten proces, skratka za upadanje. Vidimo, da 21 postaj od 25 kaže statistično značilno upadanje števila dni snežno odejo. Pri eni postaji, vidite, 25 na ne znese, 21 proti ena manjka, tam nekako to v bistvu postaja Šempas, kjer dobijo sneg, kadar ga dobijo, če ga dobijo, ne? Tako da tista nekako ne kaže nobenega trenda. Na treh postajah pa je upadanje neznačilno, pa od tega sta dve postaje na Primorskem, kjer je, rekel, sneg balkane izjemen pojav, in pa postaja na Kredrci, na pod Triglavom, ki je pa očitno še zadost visoko, da bi rekel, vsaj količina snega se zaenkrat še bistveno ne zmanjšuje. Ali pa vsaj zapadlega snega. Ne. Na večini postaj, bi rekel, celinskih postaj, meteoroloških postaj v Sloveniji, pa je tale upad števila dni snežno odejo nekje od, bi rekel, 35 pa do 50% in več. Ne. Tukaj imamo primer Ribnice na Pohorju. Ribnica na Pohorju je približno 700 metrov visoka, se pravi, ni ravno kakšna nižinski kraj, ne bi pričakovali, da se snežna odeja še vedno nekako drži, pa vidimo, da je število dni od dobrih 100 upadlo že na približno 50, se pravi, da se je prepolovilo. Podobno je tudi v Ljubljani. Ljubljana je imela pod trendni črti, ne, leta v začetku 60-ih let, 74, 75 dni, se pravi 2 meseca pa pol snežne odeje, zdaj je pa slab mesec, 28 dni, ne, se pravi 74 na 28 je nazadovala. Ne. S tem, da recimo letošnje leto je, bi rekel, verjetno v okviru tega povprečja, ne, s tem, da je dvakrat čisto malo posnežilo, pa bolj po sreči pač bilo nekih hladnih dni, tako v decembru kot v januarju, da ti sneg neki dni obležal, pa vemo pa vsi, da je bila količina snega letos v Ljubljani zelo, zelo, pa ne samo v Ljubljani, tudi marsikje drugod, da je bila razmeroma skromna. Snežne težave so mogoče najbolj opazne v gorskem svetu. Tukaj imam primer Triglavskega ledenika, ki ga zadnjič predstavil že kolega Pavšak. Posnetek iz začetka 20. stoletja in pa pred nekaj leti vidimo, da ledenika praktično ni več, oziroma da je tako neznaten, tako mejhen, da ga zlahka skoraj spregledamo. Pa spodi še temperaturni potek v teh letih, ne v teh letih, ampak v zadnjih desetletjih na Kredrci, vidimo, da se je povprečna letna temperatura že zelo približila ledišču, oziroma v zadnjih letih, bi rekel, po letu 2010, vidimo, da je praviloma že temperatura pozitivna, kar bi se še bolj prispeva k dodatnemu taljenju snega. Še neki še dodatni prizori iz gorskega sveta. Vse slike, ki so tukaj predstavljene, so bile posnete med božično-novoletnimi prazniki, prikazujejo pa naš gorski svet skoraj popolnoma brez snega. Levo zgoraj Kamniško-Savinjske Alpe, planjava Ojstrica, pogled stola proti Triglavu, vidimo stol, kljub višini 2200, je bil na Silvestrovo pred 4-5 leti popolnoma kopen, niti trohce snega. V ozadju vidimo nekaj snega na Triglavu in okolice, ampak nekje šele nad višino 2400 metrov. Kordeževa glava, najvišji vrh Pece, tudi nek novoletni posnetek pred leti popolnoma, ali pa
v Kotanjah na drugi strani, tam, kjer se začne planota, je bilo čist mečken za vzor snega, drugače pa nič. In pa pogled Stožca proti Triglavu, tam malo, mislim, da 3-4 leta, predkoronski posnetek, vidimo, da sicer nekaj snega bilo, ampak še vedno zelo, zelo malo. Vrh Tosa, ki sega skoraj 2300 metrov, vidite, da skale gledajo ven, pa tudi tamle poboče nad Velim poljem z Ruševem, ali kaj so še čisto gola. Ne? Na Triglavu pa recimo, da bilo takrat 30-40 cm snega, ali pa še manja. Ne? Kako ti meteorološki podatki, ki smo se jih zdaj ogledali, vplivajo na spremembe rečnih pretokov? Obdelali smo podatke 30 vodomernih postaj, tako da smo v bistvu vsa ta glavna porečja od, ne vem, Mure, Drave, Save z glavnimi pritoki, kakor so, ne vem, Krka, Kolpa, Kraška, Ljubljanica, Savinja, pa Posočje in pa del, ki se odmaka neposredno proti Jadranskem morju, upoštevali in pogledajmo, kaj kaže rezultati. Najprej poprečni minimalni pretoki, vidimo, da imamo upadanje v 27 primerih, en primer je bil nekako neutralen, pa dva primera kaže ta statistično neznačilno naraščanje. Moram sam pre sebi priznati, da še v teh dveh primerih se mi zdi, da gre bolj za neke, možno za neke napake v podatkih, kot pa dejansko trend naraščanja. Primer Kolpa Metlika, vidimo zmanjšanje z 25 na 20 kubičnih metrov na sekundo v tem obdobju. Približno skoraj isti trend je tudi na Ljubljanici, glede na to, da smo v Ljubljani, bomo primerili kakšno stvar v Ljubljano. Drugače pa, ta podatek velja tudi za kasnejše, nekako povsod zasledimo upadanje za 10-30%. 10-30% v 60 letih je ogromna količina. Ne? Tako da poprečni srednji pretoki, malo večji vodotok, Sava pri Litiji, vidimo spet upadanje, ki je značilno skoraj za celotno Slovenijo, spravo, koliko imamo tle, 29 od 30 postaj beleži upadanje poprečnih srednjih pretokov. Spet, mislim, tist, ne znam, če mislim, da Sava Dolinka pri Blejskem mostu, ampak da očitno po manj gre za nek spremembe ali vodomerne postaje ali kakorkoli, po manj še tista enka ni, je najmanj zanesljiva od vseh podatkov, ki so tukaj zaobseženi. Spet nekje 10-30% pri večini vodotokov so pretoki upadli. Maksimalni pretoki, to je stanje podobno, ampak še mečken slabše, tam, kjer upada, je upad tja od 10 pa tudi do 40%, upada pa na 24 postajah. Na šestih, mečkem pa že drugače, pa je opazno naraščanje. Kot sem prej omenil, ne spreminjajo se samo količine voda, se pravi minimalnih, srednjih, maksimalnih pretokov, ampak tudi razporeditev teh pretokov prek leta. Predvsem je glavni krivec je pomankanje, so više temperature in z njim povezano pomankanje ali pa zelo kratkotrajna in skromna snežna odeja. Tukaj imamo primer Meže. Meža imela še do nedavnega izrazit snežno dežni režim, zatega je značilno najnižja voda v zimskih mesecih, ko se nekako pričakuje, da padajo padavine v obliki snega. Meža ima razmeroma visoko porečje, v porečju Meže je Peca, je Uršla gora, je Olševa, skratka segajo tudi preko 1500, 1600 in več do 2100 in čest. Potem imamo glavni višek nekje aprila, maja, ko se začne spomladansko deževje, ki ga je okrepilo taljenje snežne odeje. Potem manj izrazit
manj, poletni nižek, manj izrazit od zimskega in potem jesenski padavinski dežni višek oktobra ali novembra. Vidimo, da se razmere povsem spremenile. Glavni višek se predstavil na poletje in se vedno bolj krepi, če bo, ne vem, se to stanje nadaljevalo, pa recimo čez 10-20 let bo tale stolpec še precej nižji. Glavni višek se je spomladi predstavil na jesensko deževje, zaradi pač pomankanja snežne odeje se pač aprila in maja nič več ne tali, oziroma se tali bistveno manj, kot se je včasih. Poglejmo še tukaj preglednico s primeri vodotokov celotnega ozemlja, se pravi od Mure pa do Rižane, prek Gorskega in ne vem, Kraškega sveta. Vidimo, da so ti trendi povsod zelo podobni. Skratka, predvsem naraščajo te jesensko-zimske vode, označene so s temi rdečimi kvadratki, medtem ko ti modri kvadratki, te negativne vrednosti pa kažejo upad spomladanskih in poletnih vod. Če mečkam pogledate, kakšna stvar, bo se vidjeti, da nekako je vse precej razumno. Tukaj vidimo, recimo, če znamo primer Soče, razlika teh koeficientov v novembru je 0,44, spravo toliko več odteka zdaj po Soči, recimo, novembrskih padavin, kakor včasih, ampak po drugi strani je pa zaradi tega pretok junija toliko bolj šibek. Skratka, nekako gre za postajo v Kobaridu. Veste, da je v ozadju gorski svet z vrhovi, kakor so Jalovec, Mangart, Kanin in podobno. Nekdaj so bili ti vrhove, oziroma ta območja, deleč v pomlad še zasnežena in so pač pomagala Soči k temu, da je pač bila še vlasti koncu pomladi in začetku poletja še velika in močna. Zdaj se pa te zadeve zelo, zelo spreminjajo in so, bi rekel, te spomladanske vode že bistveno, bistveno bolj šibke in skromne. Kako te spremembe, ki smo jih do zdaj omenjali, vplivajo na eni strani na sušo in na drugi strani na poplave? Dajmo pogledati čisto na kratko. Suša ponavadi, oziroma spada med tiste naravne nesreče, ki je nekako manj opazna, manj atraktivna. Pred leti smo imeli žled, pa je pol Slovenije 3 mesece samo o žledu govorila. Ko je poplava, je tudi to, bi rekel, glavna novica pri dnevniku ali kaj tazga, da ne govorimo o potresih ali kakšni drugi nesreči. Suša se pojavi tiho, traja mesece dolgo in je nekako bistveno manj opazna. Seveda za nas, ki to gledamo strani, za preko kmetovalce ali kaj tazga, je pa to zelo, zelo huda nadloga. Statistični urad je v obdobju 1991-2008 zbiral podatke o neposredni škodi zaradi naravnih nesreč. In v tem obdobju, potem pa ne več, v tem obdobju je bila suša v bistvu glavni krivec, oziroma ne več škode, je nastala ravno zaradi suše, čeprav je bila med vsemi temi, bi rekel, najmanj opazna, med vsemi nesrečami, ki so tukaj navedene. Kako lahko predvidimo, ali sušo lahko pričakujemo, ali je to postalo že na vsakdanjik. Pri tem nam pomagajo tako imenovani Walter Gaussonovi klimogrami. Walter in Gausson sta bila nemški in francoski botanik, biogeograf, ukvarjali so se s temi velikimi zemeljskimi vegetacijskimi pasovi, kot je tropski gozd, savane, stepe, ti borealni iglasti gozdovi in podobno. In sta takrat, gre za začetek 20. stoletja, zgruntala, da lahko, če nanesemo na klimogram temperaturo in padavine v ustreznem razmerju, lahko že iz same podobe sklepamo, ali bo prihajalo do suše, ali je suša pričakovana ali ne. In sicer suša je pričakovana v tistih primerih, ko ta temperaturna
črta sega prek teh padavinskih stolpcev. No, in vidimo štiri postaje, ki so razporejene po štirih koncih Slovenije, od severo-zahoda do jugovzhoda. V lesah nekako zaenkrat še ni pričakovati suše, vidimo, da posod ti padavinski stolpci segajo še nad tole krivuljo, ki označuje padavine. To ne pomeni seveda, da v lesah ne more do suše prihajati, gre za podnebni diagram in vsako določeno leto je lahko bolj sušno, bolj vlažno, toplejše, hladnejše, ampak nekako primerjali sprav z ostalimi, so leščani še na varnem. Razmere so recimo že bistveno slabše v Murski Soboti, ko vidimo, da je kar nekaj mesecev, od maja pa tja do avgusta, že nekako leži pod tole temperaturna krivulja, kar pomeni, da v teh mesecih, ne samo, da je suša možna, ampak je že zdaj nekako pričakovana. Še huje je recimo na drugem koncu v Portorožu, kjer vidimo, da je tale razkorak med temperaturno krivuljo in padavinskimi stolpci še bistveno večja. Pravi, če bomo rekli, aha, letos nas je presenetila suša v Pomurju ali pa ob obali, moramo reči, v bistvu ne. Nekako bi nas presenetilo, če bo stanje drugačno. Tako se pravim, če suše ne bo. Bela krajina, tudi bi rekel, se že kažejo prvi znaki. Seveda, recimo z naraščanjem temperature se tudi tale krivulja vedno bolj dviga. Prej smo omenili za Ljubljano v 60-ih letih za 3 stopinje. Če to dvignemo še gor za 3 stopinje, pa vidimo, da je že veliko stolpcev, padavinskih stolpcev pade pod tole temperaturno črto. In kar pomeni, če verjamemo te teoriji, ki ste jo razvila Walter pa Gausson, da je suša, bi rekel, pričakovana oziroma zelo velika možnost, da se bo pojavila. Poglejmo še čisto na kratko, kaj je s poplavami. Nekako, prej smo govorili, da temperature naraščajo, da količina padavin sicer malo, pa vendarle upada. Pretoki rek so skromni ali bistveno skromnejši, kot kar nekdaj. Omenjali smo številke minus 10, minus 30, minus 40 odstotkov. Skratka, nekako bi pričakovali, da se poplavna ogroženost Slovenije zmanjšuje, ampak nekako podatki, dejanski podatki pa ne kažejo v to smer. Mogoče tale graf, ki ga vidimo tukaj, ni čisto, bi rekel, je mečken zlagana, pa spet ne toka. Pač moramo vedeti tudi, da danes, če se pojavi ne vem, poplava, kakor je bila v Železnikih ali v Tržiču ali ne vem kje, da je to glavna novica in potem vsi nekako to vemo. Za poplave, ki se dogaja pred 100 leti, pač so vedeli domačini, pa še kakšni sosedi, prav deleč pa ni. Recimo tam ob koncu 20-ih let, po začetku 30-ih let, so dejansko bile ogromazanske poplave, ki so prizadele večino Slovenije. Pravi, če bi takrat recimo tudi take manjše poplave, kakor so, ne vem, ob kakšnih manjših vodotokih, recimo, kakor je Gračnica, kakor je Kokra, kakor je kakšen tak, potem bi bile tudi tele, bi rekel, palčke bolj pogoste tudi v prejšnjih obdobjih. Pa vendarle, bi rekel, število poplav, pa škoda zaradi poplav, nekako se ne zmanjšuje, kakor bi pričakovali. Zdaj, kateri so glavni vzroki za to? Kot prvo omenjam tukaj naraščajoč trend absolutnih maksimalnih pretokov. Se pravi, tle gre za špice. Prej smo govorili o poprečnih minimalnih, poprečnih srednjih, poprečnih maksimalnih, tle pa gre za absolutne. Se pravi, za tist pretok, ki se pojavi enkrat v letu, pa mogoče samo za uro ali dve ali pa za 3 dni. No, in vidimo, ti absolutni maksimalni pretoki, za razliko od prejšnjih, ki so bili skoraj povsod padajoči, naraščajo na kar mnogih in tudi, bi rekel, velikih rekah Slovenije. Imamo tam Dravinjo, Krko, Muro, Reko, Sočo, Unico, Vipavo, to so dosti velike reke. In če mečken se spomnite nazaj, verjetno se bo se spomnili na kakšno, aha, se je res, ne vem, 3-4 leta nazaj so, ne vem, kazali dol Miran ali, ne vem, Renče, pa tam se Vipava razlivala. Tukaj imamo primer kanala ob Soči, pa vidimo, recimo, da dobrih 35 metrov, ne vem, koliko je tale most, kanalski most čez Sočo,
vidimo tukaj, da, da absolutni ali pa najvišji pretok sega skoraj v bistvu do, do, do praga teh najbližjih zgrad. Še primer na grafu, kako se spreminja pretok, kako se spreminjajo absolutni maksimalni pretoki na reki Krki, že v spodnjem toku, vidimo, da, so, da v zadnjih letih naraščajo, tam, da so narasli od 200 do 250 kubičnih metrov. Pa še ena stvar je, ki zbuja dodatno skrb, je to, da v zadnjem desetletju ali pa po, recimo dveh desetletjih so ti podatki veliko bolj razpršeni, kot so bili pred desetletja. Ne? Če pogledamo tist niz od 60. do 90. vidimo, da so skoraj vsi podatki razvrščeni vzdolž trendne črte, medtem ko v zadnjih letih zelo, zelo opletajo tako navzgor kot navzdol. Ne? Tako da, da kar v bistvu še bolj ogroža vse skupaj. Ne? In druga stvar, ki jo omenjamo tukaj, kot možni vzrok za, za večjo poplavno ogroženost je ravno ta, ne, da je trend sicer rahlo padajoča, ne, ampak zaradi večje variabilnosti, se pravi zaradi večje spremenljivosti od leta do leta, ne, je, se v mnogih vodotokih pojavljajo kljub temu poplave. Ne. Naštete so tukaj Kamniška Bistrica, Ljubljanica, Savinja, tako imam primer poplave Savinje pri Laškem, pa posnetek z Barja. Na Barju, veste, da, da je to skoraj vsakoletna težava. Na koncu bomo spoznali tudi mogoče zakaj, a ne, v čem je težava. Primer Ljubljanice, absolutnih maksimalnih pretokov na Ljubljanici v Mostah. Vidimo, da se sicer krivulja pade, po drugi strani pa spet tako visoke vode, kot je bila leta 2010 nikoli poprej. Preko tem merilnem obdobju ni bilo. Ne. Spravimo, tudi tukaj vidimo, da veliko gremo proti sedanjosti, ne, bolj nekako opletajo ti podatke, ne, te količine vode. Tretji vzrok, za katerega ponavadi nimamo toliko podatkov, ker se pojavlja predvsem na manjših vodotokih so kratkotrajne močne vremenske ujme, se pravi nekaj urno ali pa nekaj dnevno deževje na razmeroma majhnem koncu. Tukaj imamo na levi strani primer iz Kokre in pa primer iz Iške vasi. Mogoče so najbolj na udaru gorski vodotoki, manjši ali pa hribovski vodotoki, ki imajo še velik strmec, kar pomeni, da tista voda, ki v nekem močnem nalivu pade, lahko v bistvu v trenutku odteče in povzroči ogromno škodo. Spomnimo se mogoče predvsem železnikov izpred nekaj let, ko je narasla Selška Sora, pa ne vem, uničila večji del naselja, težave so le potem tudi recimo prometno v Davče in v okolici. Skratka, hudurniške poplave so tiste, ki so tudi, kar v porastu. Ali pa o njih več vemo in več slišimo, kot smo včasih. Ne? Aha, no, primer tega, kako se kažejo ti skoki ob posameznih ujmah, vidimo na primeru Dravinje pri Vidmu, vidimo, da približno vsakih 10-15 let pretok, ki se sicer giblje okoli 150 kubičnih metrov na sekundo, poskoči gor, v bistvu se podvoji, sega skoraj do 300 tih kubičnih metrov na sekundo. In še četrti vzrok, ki je pa verjetno v Sloveniji najbolj pogost, je to, da človek še vedno se malo požvižga na vse skupaj in gradi na območjih, ki poplavno niso varna. Prej smo videli sliko Barja, na Barju so, v zadnjih kolegi, ki se s tem ukvarjajo, mislim, da sam na območju Črna vasi pa bližnje okolice, našteli več kot 150 hiš, ki so bile zgrajene, bodi si na Črno ali pa bodi si z nekim potrdilom, ki pa ne zagotavlja nobene varnosti. Ne. Se pravi, človek še naprej, tako malo za heca, ne, imamo sliko mostiščarskega naselja izpred par tisoč leta, ne.
sami veste, da so postavili hišo na kolem in nekako so že takrat imeli neko znanje, neko spoštovanje do narave, skratka so se znali prilagoditi razmeram in tukaj poplava izpred slabega desetletja v Naviču, a ne, ena boga gradaščica, ki jo zlahka spregledamo, a ne, ki je poplavila, bi rekel, kar velik del Ljubljane. A ne. Tudi v naselju, kjer zdaj živim, že nekaj desetletij, a ne, so najprej Grosuplje, so pred desetletjem recimo pozidali površino potoku Bičje, pa skoraj sporedno tudi v Grosupeščici, zdaj v zadnjih petih letih pa obe so se, bi rekel, mrzlično gradijo zadrževalniki vode, na Bičju so ga zgradili ali končali dve, tri leta nazaj, na zgornjem toku Grosupeščice pa ravno kar končujejo. Ne. Tako da tudi tam, bi rekel, to gotovo ni ta prav postopek, ne, da najprej zgradiš, pa grundeš, pa ni dobro, te pa moramo zdaj zavarovati. Ne. Tako da mečkem več spoštovanja do narave, naravnih procesov, marsikaj ne bi škodilo. Ne. Toliko bi bilo za nocoj, tle imamo še en pogled enega naprav veselega muca. Hvala in srečno. Zdaj, ker pač padavinsko odvodnja kot del infrastrukture se gradi za kasnejših 30 do 50 let, imamo neke standarde, katere povratne dobe naj bi upoštevali. In ker zdaj je toliko se bere o teh padavinskih spremembah in da je trend vedno pogostejših teh maksimalnih nalivov, ja, tako kot ja, je bil recimo 29. september za Bežigradom, kjer je v 90 minutah padlo 112 mm, tega ne moremo projektirati. Ne. Ampak moje vprašanje je, če se strinjate, da se pač, bo potrebno te povratne dobe padavin malo nivelirati, torej premakniti vsaj eno stopnjo naprej. To gotovo. Ker gledali smo prej tiste poprični podatki, ki kažejo, da smo lahko popolnoma brez skrbi. Vse upada in to za veliko, ne? Za 10-30 odstotkov, to bi rekel, tisti, ker je bilo poplavno varno pred 50 leti, tisti danes, pa ni tako. Ne? Ker v bistvu morali dejansko pri izračunih teh poplavnih dob upoštevati, bi rekel, tele špice, absolutne maksimume, in to z določeno rezervo. Ne. V Tržiču pred, mislim, da 2018-2019, pač tista voda, ki je odnesla marske v Dolžanovi soteski, pa tudi v samem mestu je naredila škodo, take stvari bi se skoraj mogli dati predvideti. Ne. Moramo upoštevati tudi če 50 let malo nihal, vse je napaka, ki jo večina ljudi dela, ne, ki jo delamo skoraj vsi. Ne. Če se nekaj več desetletij ni zgodilo, mislimo, da se ne bo nikoli več, ne, pa ni tako. Ne. Povsod, kjer se je potem, mislim, kakšna huda poplava zgodila, huda ujma, ne, se je izkazali, da so bili izračuni, bi rekel, zgrešenje ali pa podcenjenje. Ne. Imamo, bi rekel, vrsto vodotokov, mogoče tudi manjših ali pa rajši manjših, kot velikih, ne. Kjer so bile recimo te stoletne vode dosežene, ne vem, trikrat v dveh letih, ne. Kar jasno pa ve, da to ne more biti stoletna voda, če se pojavlja skoraj iz leta v leto. Ne. Mislim, da tudi recimo primer, ki sem ga prej omenil, Grosuplje zadrževalnika Bičja, ne, mislim, da ni bil niti še čisto dokončan, ko so čisto do vrha in še malo čez ga napolnili s potencijalno poplavno vodo, kar pa tudi kaže, ne, mislim, če ti narediš neko zajezitev, ne, in že ob prvem deževju že čisto sega do vrha, ne, da bila verjetno mečkem podcenjena, ne, tako da se mi se zdaj še vedno nekaj popravljati. Na težava
Pravo onda, recimo, strokovno pač predložiti, ne, recimo, zdaj, da ne predimenzioniraš tega, ne, se sploh v urbanem, ne, okolju, kjer to poteka, recimo, ne, lahko se opiramo, recimo, ARSO je neko sintezno poročilo podnebnih sprememb dalo, ne, in je sicer bila številka od 7-20%, da se je povečala ta, ne, kak bi rekel, moč. Ja, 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 ne, ne, ne više ko daje. Potem, če jih premakneš, če dodajaš na, recimo, tisti standard, na kaj moraš projektirati, recimo do 20, ne, jih pride na, pač, en razred više. Mislim, da so najbolj problematični ti mehni vodotoki, ki so, v bistvu, ob normalnem, ob normalnih dneh, v bistvu skoraj komi opazili, ne? Recimo, prej sem menil bičje, pa super, čest. To so mečkina potočka, to v bistvu vsak otrok lahko preskoči čist, tudi če ni nobenega mostička, ne? Ampak takrat, ko naraste, pa velike, recimo vse tudi Tržiška Bistrica ali pa Seliška Sora, ki smo jo omenjali v železnikih, ali pa, ne vem, Gračnica v Posavskem hribovju, ali pa, mislim, to so razmeroma mehni in skromni vodotoki, ki so, bi rekel, leta in leta, imajo pač tistih nekaj 10 ali pa 100 litrov vode na sekundo, tudi ob deževu ne narašajo, ampak tu in tam pa pride do bi rekel, nekaj izjemnih razmer, ne? Ko pa vendarle tist pretok, si predstavljam, da je to težko predvideti. Ne? Na mnogih teh malih vodotokih niti nekajšnjih merilnih postaj ali pa ni merilnih postaj, ki bi imela za dost dolg nisa, ne? Nekako se zahteva vsaj 30 ali pa raje še daljši nisa, ne? Zato da ugotovimo, kakšna kolibanja vode lahko pričakujemo. Ne? V takih primerih, kot je zdaj, ko dejansko se soočamo s podnebnimi spremembami, pa je možno, da je tudi tak nis še vedno prekratek, oziroma da ne pokaže vsega, kar bi želeli. Ne. Samo še eno vprašanje, ko ste omenili na ugodo, da se z gisi ukvarjate tudi, recimo, ker ima vprašanje, ko je za padavino, ne samo recimo enega merodajnega mesta, povemo ta, ko je recimo, da je na kvadratni kilometer, imaš ti, koliko je recimo satelitska, da je vredno. Ja, ja, ja. To se da tudi arhiv potem za urno postavko nazaj dobiti, ali je potem samo v arhivu tisti dnevni? Mislim, da ne, mislim, da v arhivih ARSO imajo gotovo tudi, sploh izdele, ko sem rekel, da se vedno več tih postaj avtomatizira, ne, ker ima svoje prednosti in svoje slabosti. Ne. Da imajo dejansko v bistvu skozi sproti spremlja, ne, to spreminjanje, bi rekel. Zapotiviranje potem bi bilo, ja, ja. Potem dosti lažje, recimo, ker je taka sprememba, saj ta mikrolokacija padavine, recimo, ne, ko vemo, da se ja. Je pa res, da te padavine so, bi rekel, znanje o padavinah je omejeno na padavinske postaje. Ne. Teh padavinskih postaj so v Sloveniji kar precej, ampak spet včasih, recimo, kot smo prej, prej smo minil Davčo, ne, v zaledju Seliške Sore, ne. Tam verjetno nobene ni, ali pa zlepa ni. Ne. Recimo, tak naliv, kakor je bil, kot ste ga vi omenil, v Ljubljani pred pol leta, ne. Če bi se to zgodilo nekje tam za Krimom, to noben nič vedel, da sploh kaj bilo, ne, tako da. Skratka, ti ekstremni dogodki bi hteva dejansko tudi, čeprav verjetno zdaj z radarji se to da lažje spremljati, tako kar nekoč, ne, ko so bili podatki dejansko omejeni samo na tisto točko, kjer se nek parameter merja, ne, tako da. Bolj čutimo te spremembe, kadar so nam bliže, to je res. Tudi tukaj v galeriji jako prične primorce. Ste imeli poplavo. Čutimo, ne, predvsem ta poplavni segment. Ja. Jaz bi imela dve vprašanje, pravzaprav malo bolj splošni sicer. Prvo je, seveda proučujete, ne, vse te situacije in podatke, kako je pa potem z odzivom na ta stanja? A tudi delate priporočila, kako se odzvati na poplave in na suše, ne? Prilagoditve, na primer? Mislim, tale del, bi rekel, opozorilni del, to ta v primeri teh vremenskih in hidroloških pojavov sloni predvsem na ARSO. ARSO je tisti, ki izdaja tam, mi recimo kot inštitut tele
zadeve sprejeljamo, imamo oddelek za naravne nesreče, pa to, ampak nimamo pa ne teh pooblastil, ne, rekel, verjetno niti znanja, ne, da bi recimo vnaprej ali pa pač izdajali neka opozorila. Ne, to je pač mar so ustrezne službe in to mislim, da so kar uspešni. So pa vmes kakšni dogodki, recimo, kot je bil tale ljubljanski naliv, ki ga pa dejansko, rekel, je popolnoma nemogoče napovedati. Ne. Recimo, tudi na taka reč, ki sem bil na pol priča, ne, recimo tisto znana balonarska nesreča izpred desetletja ali 10-15 let nazaj. Ne. In, tako hitre spremembe, bi rekel, iz nekega normalnega, lepega dneva v neko strašno ali hudo neurje, ne, ki je povzroča pa ti spadec, da se ti z balon prekucno. To, ne vem, vsaj v Ljubljani tako zlepa nisem doživa. Ne. Pa so rekel, ja, da pilot bi mogel bolj spremljati, ne vem, razmera, kaj tada. Mislim, so dogodki, ne vem, tudi če smo previdni, pa ne vem kaj, ne še vedno preseneti. Sam hodim večkrat v hribe ali kaj tazga. En teden prej spremljam vremensko napoved. Rekel, imam tudi pol stoletne skoraj izkušnje ali kaj tazga, ampak še vedno te določene razmere preseneti, vsaj do neke mere preseneti. Ne. Vsega, vsaj za enkrat se še ne da napovedati ali predvideti. Ne. Ne vem, tudi kakšne nesreče, ki se dogaja, recimo, ne vem, plas nad lovom pod Mangartom, mislim, takih razsežnosti ali kaj tazga. Pač dejansko tam ni noben pričakoval, ker bi rekel, že zadnjih nekaj stoletij se vse kaj tazga ni zgodilo. Ne. Če pa takole pogledamo za celo Slovenijo, vse se takih in podobnih in sorodnih nesreč lahko zgodi, bi rekel, na stotine, ne, ko reče, aha, zakaj pa niso bili pozorni na to. Enostavno na vse pač ne gre. Pa bom pa sam doma pa iz pička gledali ven, kaj se dogaja, kaj je. Ne. Enostavno pač določene stvari pride do spleta okoliščin, prej tudi, ne vem, so menjali kakšne te zadrževalne kalkitacije. Mislim, zadosti je, da se tam, ne vem, neka drevesa malo nerodno zložijo, ko je visoka voda in se takoj bi recimo gladina še dodatno pol metra za meter dvihne, kar se sicer ne pa, ne, pa to. Spravim, take stvari je včasih zelo, bi rekel, nehvaležno ali se ne da. Snežni plazovi recimo, tole zimo ali pa lansko, predvsem lansko zimo, ne, so bili taki, kot bi rekel, že desetletja jih ni bilo. Ne. Pa ni bilo nič kaj zelo ekstremnega. Mečkem več snega je bilo, kar je bilo včasih, bi rekel, pričakovano, ne. Ampak glede na to zdaj 30-40 let, da snežna odeja bolj skromna, smo ljudje že vse pozabili. Ne. In šele pol, kako je, ne vem, tam soočil do ceste prišlo, pa ogrožali tudi mogoče že kakšne, bi rekel, hiša, kaj tada smo bili na to bolj pozorni. Čist popolne varnosti ne bo. Ne. Tako da ne nazadnje, bi rekel, Slovenija leži na takem območju, da obstaja velika potresna nevarnost. Ne. Če bi, recimo, res hud potres, recimo že nekaj tazga, kako so imeli nedavno nazaj Hrvati v Petrinji ali kaj tazga, če bi to nekje sred Slovenije se zgodili, bi bila škoda vredna kar znatna. Ne. In tle, bi rekel, z danes na jutri težko kaj dosti naredimo. Vemo, da marskitera zgradba ali objekti, da niso potresno varni, ampak takole je. Pač, bi rekel, vsak poseg bi zahteval ogromna sredstva in zadeve ne grejo, kar tako. Imamo pa določene napovedi za dolgi rok, ne? Pa me v bistvu zanima vaše mnenje, če se trendi nadaljujejo, tako kot so zdaj, kaj to pomeni za sladko vodo, konec koncev pitno vodo v Sloveniji? V Sloveniji imamo srečo, da smo povirna država. Ne? Večji del vod, ki teče čez Slovenijo, vzemo Drave in Mure, pač tudi tukaj izvira, pravim, imamo kar velik nadzor nad lastno vodo in tudi, sploh če primerjamo s kakšnimi drugimi državami, tudi recimo že s sosedima, kaj tazga, tudi padavine razmeroma veliko, ne, bi rekel, naš gorski svet prejme 2000-2500 ali pa celo več milimetrov padavin, kar pomeni, da Sava, Soča in drugi vodotoki, da so razmeroma vodnati. Ne. Tako da
teh, bi rekel, 20 do 30%, ki sem jih večkrat omenil danes, nekako ljudje niti še nismo dobro zaznali, sploh tisti, verjetno ja, pač tisti, ki živijo ob reki in jo nekako dnevno spremljajo, pa se spomnijo, ja, pred 10 leti je bila pa ta voda velika, ne, je pa, zdaj pa bez skromno. Ampak ja, pač toliko smo zaenkrat še vodnati, da tudi tale padec, ki smo jo omenili, ni še toliko izrazita. Ne. Moram reči, tudi ni nujno, da je vse povezano samo s temperaturo pa s padavinami. Ne. Tudi raba tal, ne vem, pri nam imamo približno 2/3 Slovenije prekrite z gozdom, ki je velik porabnik vode, po drugi strani tudi regulator. Ne. Brez gozda bi marsikatera ujma bila še veliko, veliko hujša. Ne. Ampak gost, bi rekel, ogromno padavin že še predne sploh dosežejo tla prestreže, ne? Zdaj, če ni nekaj zelo močen dež, veste, da pod drevesom ostane suho. Ne? Potem drevesa rabijo vodo za rast, skratka so velik potrošnik, prestreznik vode. Ne? Zdaj, če bi se ta delež gozda recimo pri nas znižal, bi se gotovo tudi pri pretokih to poznali. In bi rekel, v teh desetletjih, od 60. do 2020. Se delež gozda precej, bi rekel, skoraj v celi Sloveniji precej povečal. Ne? Predvsem, bi rekel, na določenih mestih, zlasti v Hribovsko-gorskem svetu, kjer so se opuščale neke kmetijske, kjer so bili včasih travniki ali pa njivske površine, pa se zdaj vrača gosta. Ne? Tako da zaenkrat še ni opazno, bi rekel, ker so same vodne odskrbe, ne, se vedno da še regulirati. Ne. Je pa, mislim, če se bodo ti trendi nadaljevali, pa prej ali pa zapričakovati težave v kmetijstvu. Ne. Ker bi rekel, tle brez kakšnega sodobnih namakalnih sistemov ne bo šlo. Za namakalne sisteme pa spet rabimo vodo, rečno vodo, recimo, za katero smo pozgrunite, da je vedno manj. Ne. Tako da bomo videli, kaj bo čas prinesel. Ne. Skratka, teh scenarijev, kaj se bo dogajalo s temperaturami, s padavinami, z drugimi prvinami vremenskimi, je veliko. Ne. Od, bi rekel, zelo pesimističnih do takih bolj sprejemljivih. Ne. Drugače pa, bi rekel, preden se je poznal ta nenaden dvih zaradi CO2 in metana, pač zaradi toplogrednih povečanja določenih toplogrednih plinov, je bilo pa, so, bi rekel, te globalne krivulje kazale na to, da počasi drsimo v hladnejšo dobo. Ne. Tako da, če pogledamo, bi rekel, holocenski trend temperatur, je imel, bi rekel, neko špico pred 8-9 tisoč leti in od takrat naprej se je temperatura počasi, govorimo o globalni temperaturi na svetu, ne, se počasi spuščala. Ne. In bi rekel, po Milankovičevih ciklih, kako smo jih prevedeli, po drugih unih kazalcih, bi mogli počasi se soočati z ohlajanjem. Ne. Mogoče bo to ohlajanje, ki je pričakovano, se nekako izenačilo s tem našim pregrevanjem in bo tako stanje, bi rekel, vsaj bi rekel, do neke mere bilo ublaženo. Ne. Sam bi pa verjetno še bolj vznemirjen, če bi se ohlajalo s takim tempom, kot se zdaj pregreva. Ne. Mislim, da vsaj Slovenija. Ne. A po drugi strani pa moramo pomisliti, če na bi rekel, dežele, kjer je že zdaj vroča ali pa izjemno vroča, ne. Tam pa dejansko vsaka stopinja, ki bi rekel, vsako dodatno zvišanje temperature pa lahko privede do velikih katastrof, tudi do pač, ki bojo potem sprožili, bi rekel, podnebne migracije, do katerih pa nekoče pokraj. Če vode v neki pokrajini ni, če ne moreš pridelovati hrane, ali kaj tazga, pač si prisiljen odidati stran kamorkoli že. Ne? Tako da podnebne spremembe ne samo prinesajo, ne? Ampak, bi rekel, širše lahko prinašajo, bi rekel, težko predvedljive posledice. Ne? Najmanj, ja, tako vse. Tako da. Super, najlepša hvala. Ja, prosim. Super, dobro predavanje. Hvala lepa za vprašanje, hvala, ker ste se mi pridružili. Lepo
boste vabili tudi 5. četrtega na še eno predavanje. Dr. Blaž Kumac bo pa predaval o pogledih na naravo skozi prizmo varstva okolja in seveda prilagoditev podnebnih sprememb, to, čemer smo se tudi danes dotaknili. Še enkrat lepa hvala za sodelovanje, gospodu Malo Kolatinu, pa Gijamu, pa vedno ste vabili za eno predavanje. Tako, hvala.